Z vami so že dirke, pred vami pa nova dirka, domača dirka s Tadejem Pogačarjem, Diegom Ulisijem, ki ima že zmago na tej dirki. Kakšni so načrti? Ja, načrti so probati zmagati ponovno, tako da zdaj s katerim kolesarjem bomo videli. Sigurno mislim, da Pogačar je trenutno res v dobri formi. Na koncu bomo pa videli, kako vam jaz in Diego tudi po džiru bomo videli. No, Diego sicer je planira bolj etape, ampak na koncu bomo šlo zelo dobro, se nikoli ne ve. Konkurenca načeloma je močna, ampak s fantom vidva s Tadejem imata domače izkušnje. Je to, Tadej je rekel, da je to prednost, kakšne je vaše mišljenje? Ja, sigurno je prednost, predvsem če poznaš nekak tudi domače ceste malo in sploh letos so cilji etap vedno po spustu in je nekaka določena prednost. Jasno pa je, da tudi drugi bo po nekak naštudirajo, probajo traso in na koncu, ja, prednost je, bomo pa videli, če bo to odločilno. No. Glede vzponov, zadnji ste vozili pred mejo, kakšni so občutki? Ja, občutki zaenkrat, če niso tisti top, no, bi rekel, predvsem mogoče kakšne dni malo bolj utrujenost, druge boljš, tako da, ja, je pa treba biti tukaj 5 dni zbran na dirki in vsak dan pokazati maksimalno in bomo videli, kako bo na koncu. Še zadnje vprašanje, pred po dirki, kakšni so načrti? Po dirki mislim, da si bomo vzel malo frej in malo dopusta, tako da, ja, potem pa priprave in nove dirke naprej.